Dragi obiskovalci gledališkega kluba Krka, lepo pozdravljeni in dobrodošli. Starši so me naučili, da je obljubo vedno treba držati. In danes sem z največjim veseljem izpolnila še eno od naših obljub. To je, da se bodo srečanja gledališkega kluba Krka nadaljevala, pa čeprav na spletu. Tako je pred nami, dragi obiskovalci, dragi gledalci, že 230. srečanje gledališkega kluba. V drugačnih okoliščinah bi bil to odličen razlog za praznovanje in nazdravljanje, mi pa bomo kljub temu praznovali. Praznovali tako, da smo v našo družbo povabili kar dva zanimiva gosta. Z nami sta danes Darja Rajhman in Aljoša Ternovšek. Darja in Aljoša, res lepo pozdravljena, hvala, ker ste se odzvala našemu povabilu. Sicer ne morem drugače, da ne bi rekla škoda, ker smo vaju povabili pred prazno dvorano ponovno, ravno v teh dneh in tednih, ko se pravzaprav občinstvo, mi vsi vračamo ponovno v gledališča. Pred prazno dvorano ni isto, kaj ne? Ni čist isto, ampak vsem hvala za povabilo tudi vam. Hvala za povabilo, ja, isto pa ne, da ni isto, ampak je zelo drugače. Pa predlagam, da tudi začnemo zelo drugače, ne s praznimi dvoranami in to, kar je bilo, ampak bolj s tem, kar se zdaj dogaja, ker pri vas je zelo, zelo pestro. Konec maja ste, ne vem, če lahko tako rečem, zaštartali na polno, če grem najprej mogoče na premiero Monologi s kavča. Zakaj ravno, zakaj začnem s to? Ker se mi je zdela zelo zanimiva. Torej, 8 igralcev, 8 igralk, to boste videli bolj natančno povedala, ampak kljub vsemu ste nekako v tej predstavi šli nazaj v tisti čas, ko smo bili doma, ko smo bili sami in osamljeni in v samoizolaciji in je pravzaprav iz tega nastala, je tako, oziroma ti monologi so iz tega nastali. Mogoče, če vidva povesta, kako sta vidva to doživljala oziroma kako je prišlo do te predstave. Ja, pač čisto na hitro predstavo so si zamislili pač naša direktorica in naša umetniška. Oni dve sta zaprosili 8 slovenskih dramatikov, da napišejo za vsakega izmed nas monolog. Kdo je pripadal komu, smo pa določili z žrebom. Kdo je za koga pisal. Ne? In v bistvu je bil zelo dober odziv, no, že preko interneta. Te monologi so vsi dostopni na YouTubu, pač na kanalu Prešernovega gledališča. In ta ideja za letošnjo sezono, da se je pač ena predstava zapolnila s tem omnibusom, iz teh monologov se mi zdi, da je zelo, zelo dobro uspela, da so monologi zaživeli še na drug način, ker v resnici zdaj niso več monologi, ampak je to res nastala ena taka predstava 8 ljudi v istem prostoru, vsak v svojem svetu, čeprav v enakem, ampak vsak v svoji samoti in odziv pri gledalcih je bil zaenkrat zelo, zelo dober. No. Kako ste pa vi to sprejemali? Ne? Ker ponavadi ni tako. Ponavadi je zgodba znana vnaprej, pa se potem priredi predstava. Tokrat ste pa najprej izvedeli, kdo bo za vas pripravil ta vaš monolog, kakorkoli, in potem ste s tem monologom nastavili. Je čuden občutek ali je nek popolnoma drugačen pristop, popolnoma drugačen način dela? Ne znam si predstavljati, da nekdo reče, ti boš pa o meni napisal in potem grem s tem na oder. Ne, ni bilo, mislim, itak je stvar v prvi vrsti avtorja, ne, ki bo to napisal. Ne. Tako da ti tukaj praktično nimaš nič. Ne. Ti čakaš na to, kar se bo napisalo in se pol lotiš tega. Ne. Pol malo prirediš ali ne, pač eni avtori so odprti, eni so bolj, kaj bi rekel, občutljivi. Na to, kar napišejo, je treba do črke povedati enako. In potem zdaj tudi pri tem izdelku je pač Luka Marcen je to režiral in Maša Pelko, ki je nekatere od teh monologov tudi režirala takrat, ko smo jih v domači izvedbi posneli, je bila pa dramaturginja. Jaz lahko recimo rečem, da mi je zame pisal Peter Rezman in ko sva se pogovarjala, mi da sva imela veliko stikov, ker na začetku jaz nisem bila najbolj zadovoljna s tem monologom, in smo nekako pol iz tega razvili, ne vem, nek monolog, ki se mi zdi, da je v bistvu meni dal ogromno v tistem času,
da sem se res lahko z nečem ukvarjala, ko so bili res teatri zaprti, ne tako kot letos, ne, ker lani smo bili res dva meseca doma. In je potem, no, ko sem se z njim pogovarjala, rekel, da on sploh, on je pričakoval, da bo dobil za moškega, da piše. In mu je bilo to, da je dobil v bistvu mene, mislim, ni vedel, kaj v tistem hipu napisati, ker on ima bolj te rudarske teme, pa ne vem kaj. No, ampak glede na to, da je iz Velenja, je potem napisal v bistvu en super monolog delavke iz Gorenja. Ne? In meni je bilo to res veliko zadovoljstvo in velik izziv, da sem se uživela v nek čist drug svet, v neko problematiko, tematiko in še v bistvu, da sem se spoprijela z dialektom. No, tako da. Še to zraven, ja. Neka nova. Pa ja. Verjetno tudi same okoliščine, vseh teh vaj, priprav, tudi to verjetno, ko sta vidva komunicirala, to, kar ste rekli, da sta se uskladila. To ni bilo tako enostavno, glede na razmere, ki jih je Aljoša tudi omenila, ja, ko smo bili vse zaprti. To je bilo pa prek maila, no, v glavnem. Aljoša, kako ste se vi našli v tem, kar so vam pripravili, napisali? V redu. Jaz sem bil, za mene Simona Semenič napisala. Pač moj monolog je ločenec, ki čaka svojo bivšo ženo in nekako želi, da bi mogoče se lahko vrnila, no, ne? In je pač nervozen in to, tako da jaz sem ločen. To izkušnjo sem dal v življenju skozi, tako da rečemo temu težko obdobje. V tistem trenutku, ki pa, ko zdaj gledaš nazaj, ne, je bilo pa kar smešno. To je lep zaključek. Kakšen pa je bil potem zaključek, ko ste končno nastopili tudi pred živim občinstvom v dvorani? Ja, zelo, meni je bilo zelo ganljivo. Torej, tist petek, ko smo imeli pred premiero, ne, premiera je bila na soboto, en dan prej je bila pa pred premiera in to je bil prvi stik z občinstvom po 7 mesecih in mislim, da je bila tako hvaležnost obojestranska, no. Ja, obojestranska hvaležnost. Tako, tak res ganljiv trenutek. Tako, da smo si vsi ploskali, ja, vsi smo na koncu ploskali drug drugemu, ker je bilo lepo, no, vidiš v tistem hipu, da so in oni nas pogrešali in mi njih. In, ja. In da je to tisto, kar želimo. Ja, ne, da je to tisto, kar želimo in tako kot bi bilo danes lepo, če bi tukaj lahko ljudem razlagali. Ja, ne? Ja. Ja, ker v bistvu ljudje smo nekak celostna bitja. Ne? Zdravje ne pomeni samo, da zdravo jem, da se rekreiram, da hodim spat, da ne pijem alkohola in tako naprej in tako dalje. Ampak imamo tudi še eno drugo komponento ljudi v sebi, ne? Torej, ali psiho, duhovnost, kakorkoli temu rečemo. Ne? In umetnost je v bistvu duhovna hrana, ki se je zdaj videlo, v bistvu, koliko je važna. Mogoče celo še bolj se je izkazalo važna kot fizično, telesno zdravje. Ne? Ker veliko ljudi je bilo in je še zmeraj v velikih stiskah. Ne? Zaradi situacije, ki jo je prinesla pandemija. Ne? Sploh ta osamljenost, ki je itak v sodobnem svetu že zelo prisotna, zdaj je pa to se sem še poudarilo. Ne? Kakorkoli gledano, tudi pri teh monologih, ki jih igramo, ne, ker pač ljudje nekako podoživljajo to, kar so doživljali ali pa še zmere doživljajo, ne? Če ne drugega, jim daš vedeti, oziroma sami pri sebi vidijo, da niso sami, v vsakem primeru, ne? Ne? Torej, da smo vsi sami, ampak da smo skupaj sami. Ne? Ja, v bistvu so zelo zadelno te monologi v neko prav sredico tega obdobja, ki se je zdaj in to v pravem dogajalo času, v pravem času. In jaz moram reči, da sem v bistvu presenečena, da so še boljši spadali, kot kar sem si mislila, ko smo jih dali pač na program. No. Pa tudi super je, da smo v bistvu s to premiero začeli. Ne?
Torej, da smo nekak zavrteli čas nazaj za to eno leto in nek prerez naredili dogajanja. Ne? In s tem v bistvu otvorili, ok, to je bilo, zdaj pa dajmo, gremo naprej. Ne? Ja, tukaj se popolnoma strinjamo. Ne? Zato smo se gledalci našli v tem, ker smo tam bili. Na tak ali drugačen način, v nekateri zgodbi bolj, v nekateri manj, ampak kljub temu in potem smo se skupaj z vami pravzaprav začeli vračati v to našo realnost, to, ki nam je všeč in ki si jo želimo, torej tudi polne dvorane, konec koncev. Ne? In ko smo ravno pri tem, pri dvoranah in pri tem, da se vračamo, pred nekaj dnevi, konec maja, ste imeli še eno premiero Srečka Kosovela, to je pa tudi bil poseben zalogaj. Ja, Darja Krkima, je bilo izziv, a lahko rečem izziv, popolnoma drugačna izkušnja spet. Velik izziv, ja, spet gre za neko, se mi zdi, v gledališkem svetu popolnoma novo predstavo, z neko novo energijo v režiji Žige Divjaka in Katarine Morano. Ki ona dva sta tudi napisala tekst, naslov je Konc novi dobi. Torej, v bistvu to je... Ena pesnitev, ki traja dobro uro. No? Srečka, mislim, vse, kar je v tej pesnitvi, so besede Srečka Kosovela, ki sta jih ona dva... Ampak so skompilirani. Ja, sestavila na posebno svoj način in je v bistvu to ratala kot ena... Ja, pesnitev, drama pesnitev, kako bi rekel temu. In za nas je pa seveda bila, si upam reči, no, za vseh nas, 8 nastopajočih, to izjemno težek izziv. Zakaj? Zaradi tega, ker je popolnoma druga forma. Tukaj se ne uživljaš v nek lik, ampak je tako neka orkestracija, v bistvu, ki zahteva neizmerno koncentracijo. Je naša kostumografija, v bistvu so skafandri za COVID oddelke. Ne? Ja, čiste torej, prave maske. Mi imamo na glavi ta prave maske za filtri od zadaj, ki delajo. Ne? Z ventilatorjem noter. In to bobni. Ne? Tak da v bistvu ti dejansko ne slišiš kolega, ampak ga slišiš preko monitorjev, ne, ki jih imamo. Smo vzvočeni vsi noter in osvetljeni. In osvetljeni, taki... vidiš, ko si pa noter osvetljen, pa ne vidiš nič razen sebe v odsevu. Ne. Tako da to je res, to si v popolnoma svojem svetu, hkrati si pa v svetu si teh osmih nas, ki smo skupaj, ki tvorimo isto energijo. Gre veliko za zborovsko izrekanje, tudi plus seveda vsakima individualne dele in zato pravva, da je pač to. Ja, zdaj nikoli v življenju se nisem počutil toliko samega, koliko se počutim samega pri predstavi Konc novi dobi. Ja, zdaj ste me pustila brez besed, ker ne znam si sploh predstavljati, kako ste se v teh časih, pustimo to psihične priprave na vse to, pa ne vidiš, pa ne slišiš, pa že itak imamo vsi dovolj te osamljenosti ali pa izoliranosti. Kako ste se sploh lotili tega projekta? Kako, ne vem, recimo, kako so potekale vaje? Ste začeli vsak pri sebi doma? Ne, tu smo začeli ne prepozumo. Začeli smo normalno. Ne. Začeli smo študij v gledališču, normalno in potem je prišlo do lockdowna. Teden. In potem... Pol se je pa začela kalvarija. Sedemmesečno potovanje. Sedem pa pol meseca. Pol pa Zoom, pol pa je režiser zbolel za COVID-om, pa smo spet prekinili. Pa njegova žena. Pa Katarina, ja. Pol smo spet začeli preko Zooma, pol smo se vrnili v gledališče, pol smo enega igralca mogli zamenjati. Pol smo na koncu pred interno premiero decembra. Ki bi jo morali imeti malo pred Božičem, je igralec zbolu. Še drug kolega zbolu, pa ne za COVID-om, za angino, ampak nismo jo nazaj dost hitro. In v glavnem smo spet prekinili in pol smo vmes to... Vmes naredili drug študij lepe naredili. Lepe vide, lepo gorijo od Simone Semenič. Pol smo pred 3 tedni spet začeli delati Kosovela in smo pred zadnjo vajo dobili obvestilo, oziroma prišli v gledališče in nam je bilo sporočeno, da je Tonc dobil COVID. In smo spet prekinili. V bistvu en dan pred premiero. Generalko bi imeli, zvečer bi imeli že ljudi.
In smo spet prekinili. Spet prekinili in zdaj za 14 dni in zdaj smo končno po 7 mesecih, pa pol, pa po 3 oziroma 4 poskusih končno speljali to. Ja, Aljoša, zdaj bom zelo direktna. Vam se sliši in vidi, da ste zares siti tega, kar je bilo v zadnjem letu, letu in pol. Darja vse nekako z nasmehom se malo pretvarja, malo igra, se gre v redu. Ne. Ampak Aljoša, vi pa od srca pokažete, ne, to ni to, ne. Ja, ne, ni to. Mislim, mislim, da si vsi delamo slabo uslugo, če v bistvu govorimo, da se je okej. Okay. Ne, ni okej. Okay. Ni v redu, ni v redu. To ni to in treba je jasno dati vedeti, da to ni to, da je treba počasi se pač vsaj približno vrniti v neko, pod narekovaje rečemo, seveda normala. Ne? Kar se mene tiče, tudi normala, ki je bila prej, ni bila v redu. Ne? No, to pa je. Ampak zdaj imamo v bistvu možnost, ne, se vrniti v novo realnost, v novo normalnost, ki bi lahko bila boljša, kot je bila tista prej. Tista prej. Nova doba, da v tem zdaj, da v tej realnosti raje sploh ne govorimo. No. Zdaj ste me spomnili, ne? Aljoša, vi ste že gostovali pri nas, mislim, da dvakrat. Takrat ste, ko ste bili nazadnje, to je bilo pred 10 leti, sem šla prav pobrskat, takrat ste rekli, da je treba vedno začeti iz točke nič. In da, če si rečemo, da ni treba začeti iz točke nič, da je to samo neko pretvarjanje, da je vedno treba začeti. In zdaj se mi zdi to v povezavi s tem, kar ste rekli, ne, pa vrnitev, pa ne čisto tam, naredimo nekaj, pa vi ste rekli nova doba. Se mi zdijo te vaše besede izpred 10 let kar malo preroške. Ja, mislim, ne vem, če so glih preroške, ampak jaz pač tako gledam na verjetno je bilo to v povezavi z delom, ne, rečeno. Tako ne. Je, ja. Vsako predstavo, ki jo začneš delati, začneš absolutno iz ničle in to še zdaj podpišem in bom to podpisoval do konca življenja. Zaradi tega, ker čim se ti nekako poleniš oziroma rečeš, ah, vse to bo šlo zlahka, to bo v redu, to znamo, to smo že nekak, to vemo, kako približno bo. Tu ne mora priti do ničesar. Je škoda sploh delati na tak način. Do ničesar dobrega oziroma novega ne more priti. Ne? Koliko nas je, smo skozi tukaj premešani. Ne? In v takem malem okolju je na nek način prednost, če se ustvari neka dobra energija v ansamblu. Ne? Je to prednost, ne? Ker v večjem ansamblu je težje, ne? Povezati 40 ljudi ali pa 20, 30 ljudi. Ne? 8 ljudi se lažje poveže. Ne? Ampak je pa tu pol po drugi strani spet druga past, ne? Ki pa lahko pride do naveličenosti, do zasičenosti, ker se v bistvu smo skozi eni in isti skupaj. Ne? Tako da je v bistvu še toliko bolj v manjši sredini, to smo hotel reči, pomembno, da štartamo vedno iz neke absolutne ničle v nek nov svet in probamo iskati neke nove odtenke, barv, tonov. Darja, se strinjate, vidim tak zamišljen pogled ob teh besedah, kaj ne? Ja, absolutno, ne. Ob tem mi se vedno znova poraja misel, da ja, seveda, mi smo mali ansambel, zdaj nas je pač 9. Absolutno eni smo skupaj že več kot 20 let. Še več mogoče. Pride lahko do naveličanosti, do tudi raznih trenj, tudi zdele okrog te COVID situacije in to, do razhajanj in vsega. Ampak imamo pa neko neizmerno kvaliteto, ki se mi je zdaj pred par dnevi ponovno potrdila, ravno zdaj ob tej premieri Kosovela, konca novi dobi in tudi prej monologov in to, da mi znamo skupaj stopiti. Nekako se mi zdi, da vedno znova, tudi če imamo kakšna trenja ali pa ne vem kaj, da smo tako, tako vsi vedno potem se povežemo, da
da enostavno predstave uspejo. No. Dar je še vaš spomin, tudi za vašimi sem pobrskala, ker tudi vi ste že gostovali pri nas. Takrat ste rekli, med drugim, poleg vsega ostalega, vas bom jaz spomenila. Vi ste rekli, ko smo se pogovarjali o tem, kako vas je pot zanesla v gledališče oziroma odkot ta želja po igranju, ste rekli, da se je gledališče v vas zaljubilo. A ta ljubezen še kar traja? Da se je gledališče vame zaljubilo? Ja, zanimiva izjava, ne? Ja, zanimiva, ja. Jaz mislim, da je to dejansko obojestranska. Ja, se je mogoče gledališče vame zaljubilo. Meni vsekakor je gledališče življenje. Mislim, poleg vsega drugega, gledališče mi pomeni ogromno. Ampak to mislim, da je tako sam nam igralcem. To ni služba, ne? Da to, ja, na nek način ne, ni. Ni služba, to je način življenja, čeprav se potem razburjamo, pa imamo razne te, pa, ne, pa bi imeli neke pravice, pa to, kar je popolnoma pravilno in normalno in tudi to, ko je Aljoša lepo povedal o tem človeškem odnosu in to, ki je primaren in najbolj potreben vse, ampak ne, gledališče ni služba in to se mi zdi, da je ta velik dar, to res, da lahko delaš nekaj, kar ni služba. Nekaj, kar si, pravzaprav. Ja, ja. Ja, vidim po vaših iskricah v očeh, zdaj, ko ste spregovorili o tem. Ja. Povejte, kaj pa plani? Ne, dejmo malo sanjati, da bo vse tako, kot mora biti, ker si vsi to zelo želimo, torej, da naslednjič, ko prideta, bo polna dvorana, tudi pri nas, pa seveda tudi pri vas. Kaj zdaj? Zdaj je junij, polno ste zaposleni, zares ogromno igrate, verjetno tudi kaj novega pripravljate. Če ni kakšna prevelika skrivnost, kaj nam lahko poveste? Jaz nič ne pripravljam. Počitnice? Ne, nisem na počitnicah še, no, ampak mene zdaj v tem juniju čaka sem še odigrati predstave v gledališču. Imam še neke snemanje, neke kvizo je še treba posneti pred poletjem. Ena dva snemalna dni, ena nadaljevanke. Še neka TV drama. A to je nič, se opravičujem, ker prekinjam. To je nič. Ja, to je skoraj nič, ja. V gledališču nič, no. To sem hotel reči. V gledališču pa v bistvu sem zdaj prost, mislim prost, seveda. Ne? Jaz pač dostkrat rečem, da sem prost takrat, ko imam sem predstave. Ne? Ko ne pripravljam nič novega. Ne? Tako da jaz šele v oktobru začnem z novim študijem v gledališču. Teh par stvari pa je treba še poštimati, ampak prekvizo je tako, da je to zdaj že ni nekaj naporno, zaradi tega, ker se približujemo počasi tisočiti vdaji in tako da enih 400-500 jih je že za mano sigurno, tako da to je napolže rutina, no? ni nekak preveč naporno. Tiste snemanja pa bojo pa zabavna. No? Kar pa tudi paše, ne? Ja, seveda. Pa dopust. Ja. Še v te vaši načrti so tudi za dopust? Ja, jaz tak, krasno. Imamo vsako leto skoraj enake načrte. Jaz sem zaljubljen v otok, na Jadranu, v Silbo v bistvu veliko večino svojega prostega časa oziroma dopusta preživim tam. Ja, pa uživajte, absolutno in maksimalno. Ja, Darja. Ja, nač zdele pač junija imamo še ponovitve tega Konca novi dobi. Preselili se bomo še v letno gledališče Kizelstein, kjer bomo odigrali mislim, da še eno do dve predstave monologov s Kavča in pa obnavljamo še predstavo Naše skladišče, ki jo bomo tudi igrali na Kizelsteinu. Mislim, da nas čaka še en, kdo je napravil Vitko srajčico. Ja, za otroke videl, predstava, ja. Jo moramo tudi obnoviti. In pa jaz začnem z novimi vajami in sicer avtorja, upam, da bom prav povedala, ker še nismo začeli, torej to je Francoz. Jaz bi rekla
Florian Zeller je pa Florian Zeller, ba je. Ne vem točno, kako se izgovori. Gre za tekst Mama, torej v bistvu del te njegove trilogije. Mama je bil prvi tekst, potem mislim, da je nastal Oče, po katerem so zdaj posneli ta film s Hopkinsom. In pa še Sin, no, to je pač del njegove trilogije in to začnemo delati čez približno 14 dni. Režiser je Ivica Buljan in dela je zaenkrat še velik. Jaz tudi komi čakam dopust. Dopust pač v tem smislu, jaz se zelo rada ukvarjam s športom, torej od hoje po hribih, kolesarjenja, plavanja in to je bil tudi en del, zaradi česar je meni med to korono, no, ko je bil lockdown, pa to, jaz sem na ta način premagovala to, da sem res ogromno hodila. Vi pa še nekaj povedala zdajle, sam o še enem projektu, ki ga nismo omenili in je cel ta korona čas teku, poleg teh monologov, s katerimi smo začeli, to je bil projekt naše poezije. Torej, čas za poezijo. Čas za poezijo. Začeli smo s Kosovelom, ali Kosovelom, kakor eni pravijo, da je. Nadaljevali s Prešernom in potem zaključili s poezijo po lastnem izboru. To pomeni, da je vsak posnel 7 pesmi. Ja. Katere je pa večino teh pesmi, ne čisto vseh, ker preden smo se dobro uskladili, smo en del posneli tudi sami, smo jih posneli s pomočjo v režiji Lade, torej žene od Aljoše, Lade Petrovski Trnovšek in mislim, da je to en zelo, zelo lep projekt, ki je nastal in je na ogled tudi na našem YouTube kanalu in to res priporočam. V bistvu nismo pozabili tudi na otroke oziroma na najmlajše, ker pač v našem gledališču imamo tradicijo, da je v soboto zmeraj otroška matineja in tega zdaj ni bilo, tako da vsako soboto od novembra meseca naprej je šla ven na internetu seveda pravljica. Pravljica, ja. Ki jo pač beremo, ne? To mislim, da je bilo v sodelovanju z založbo Kres, ne? Ta zadnja faza je bila, ta zadnja faza, prej smo bile slovenske ljudske pravljice. Ja, pravljice in je to tudi vse na temu pač spletu, ne? Ja. In poleg tega smo posneli za še 2 projekta, mislim, zdaj se že malo hvalva, ampak to je bilo vse v temu koronskem letu. Ob novem letu smo posneli novoletno pravljico za otroke, ki Zoom tudi pravljica, zelo ja. Zoom pravljica s temi raznimi aplikacijami, ali kako se reče, ne vem, ne, da on je bil zajček pa z ušesi in tako in to je bilo po tekstu od Jožeta Pernarčiča, očeta naše Vesne, ki je to napisal in je bilo to tudi eno veliko, veliko zadovoljstvo, veselje in z ogromno ogledov. In potem ob 8. februarju smo posneli pa še Zdravljico z 9 kiticami. Z 9 kiticami. Kar je tudi neka posebnost, ker smo našli, naša umetniška Marinka Poštra, ki je našla še 9 kiticam, ker nas je 9 igralcev, je to zdaj, tam smo na zdrave temu kulturnemu prazniku in tudi lepa stvar. Tele, v bistvu smo mi, kar se stika z gledalci tiče, smo v bistvu naredili največ, kar smo v bistvu lahko, toliko, da smo jih vsaj malenkost zadržali oziroma, da smo jim pač vsaj malenkost nudili neke duhovne hrane o tem, kar smo se ja. Prej pogovarjali. Tako da v bistvu teh izdelkov je, ne vem, ogromno. Sicer natančno število, ampak sigurno nekih 70-80 izdelkov je. No? Plus, da imamo še pač te naše posnete predstave, ki sicer niso bile streamane, ampak nekatere od zadnjih let so že bolj kvalitetno res posnete, da so tudi na voljo. Na voljo, tepečkih, ne igramo ja. Več. Ne?
tako. Če potegnem črto, vam sploh ni bilo dolg čas. Je bilo to obdobje še kar prekratko skoraj za vse to, kar ste počeli. Ker tega je ogromno, ne? Tako, mislim, ko se začnete pogovarjati in naštevati. Ja, dolg čas nam ni bilo, ker smo se pač odzvali, no? In kar se mi zdi prav, da smo se odzvali, ampak se pa strinjam za Ljošo na začetku, ker rekel, da tega obdobja ne bi smeli biti, seveda, ampak zdaj ne bomo zdaj v tem. Kaj, naprej, kako ne? Se mi zdi pa vse, da je dobro, da smo se tako odzvali in da nismo dali rok stran, ampak smo pač delali. Vse, tako smo se prej pogovarjali, ne, da to, da gledališče ni služba, ne, ampak je način življenja. Po drugi strani je pa to tudi poslanstvo, katero zraven nosi tudi eno odgovornost. Ne. In torej, če smo že mi v službi ljudstva, torej, če smo že mi nekako v službi tega, da ljudi osveščamo, informiramo, jim nudimo neko drugačno zadovoljstvo, kot jo nudijo materialne stvari v življenju, smo se morali odzvati tudi v tem času, ne? V bistvu najtežjem času, ki ga preživljamo v bistvu skupaj, ne? In zato smo to na nek način morali narediti. To je naša dolžnost. In katerega posledic še niti ne vemo, kako, kakšne bodo, ne? Ja. Ker v bistvu mi zdajle smo pač malo tako radostni, ker se je vse spet začel. In to, ampak, ne. Kaj pa bo pa? Kaj pa bo pa, ne vemo. Ne. Verjamemo na najboljše. Upamo, vse smo pripravljeni na najboljše in pošiljamo samo pozitivno energijo. Lepa misel, ne, bomo naredili piko, čeprav pogovarjali bi se lahko še v nedogled, kajti tako projektov kot tistega, kar še boste naredili, ne samo kar ste, je prav gotovo ogromno. Jaz bi se vama res najlepše zahvalila, da ste prišla. Hvala. Ja, verjamem, da tudi z največjim veseljem. Torej, ne bom rekla, da je prav gotovo ni bilo to naše zadnje druženje, glede na to, da ste že bila pri nas, pa verjamem, da pred polno dvorano prav gotovo še kdaj. Jaz vam želim, Aljoša, najprej te projekte, ki jih sploh ni, ker nič ne boste počeli, da odlično opravite, potem pa super lepo poletje. Darja, čim več športa, čim več narave, pa seveda energije, volje, te iskrice v očeh za vse tisto, kar imate tudi vi zdaj še v načrtu. Ne? Tako, hvala. Pa se vidimo prav gotovo še. In hvala vam, da tudi opravljate tako poslanstvo, kot je ta gledališki klub. Z največjim veseljem. Jaz verjamem, da vas kmalo spet pred polno dvorano. Lepo se imejta, srečno in naslednjič, ko se vidimo s kozarčki in verjamem, da z veliko množico gledalcev in gledalcev. Tako. Lepo hvala se imejta. Hvala vam. Srečno.